Zavod Marjanum Veržej je z rokodelsko enoto Duo Veržej v rokodelskem centru pripravil na ogled tradicionalno že 13. razstavo pirhov slovenskih pokrajin, na kateri je moč videti skoraj 230 izvirnih pirhov. Letošnjo velikonočno razstavo bogati tudi 10 mašnih plaščev, tunik in plovijalov iz župni Križevce pri Ljutomeru, Sveti Juri ob Ščavnici, Šentrupert in Ljubljana Rakovnik. 13. razstava letos. Vsa leta je tako imenovana razstava slovenskih pirhov in potem vsako leto tudi nekaj dodamo zraven. Včasih smo dali možnarje, potem velikonočni kruh, velikonočni prti, prtički, križopod, letos smo pa dali zraven mašne plašče. Razstava je zopet dogodek, ki nas združuje, ki nas zbližuje, ki nas opomni na nek dogodek, ki je pomemben, in k temu smo dodali še mašne plašče letos, ki jih tudi povezujemo z Evharistijo. Ni sveta maše brez mašnega plašča. In tudi za veliko noč bomo to lahko opazovali, ponavadi ima za veliko noč duhovnik bel plašč. Tako. Tudi barve plaščev, ki si jih bomo lahko pogledali, imajo svojo simboliko. Tile, ki so tukaj razstavljeni, niso, ne vem, neki posebno dragoceni eksponati, imajo pa svojo vrednost. Že samo ročno delo kot tako, potem umetniški element v njih. Razstava je plod sodelovanja z župnijami, posamezniki, društvi, vrtci in šolami. Razveseljuje velik delež ustvarjalnosti najmlajše populacije. Tudi letos je 10 šol in vrtcev, ki so se odzvali na povabilo, potem pa 15 posameznikov oziroma društev, ki so prispevali svoje eksponate za tole razstavo. Kar se mi zdi pomenilo pri tem, je to, da so nekateri ohranili staro, se pravi klasično metodo, bakit oziroma drsanko. So pa tudi mlajše metode, se pravi modernejše metode za barvanje pirhov oziroma pripravo pirhov. In tukaj so tudi res otroci najbolj ustvarjalni. Otrok, komu enkrat daš nekaj v roko, da dela, on pade noter in uživa v tem, ne. Kar pomeni, da je otrokov nagnjen k temu, da rad nekaj ustvarja. Od nas odraslih pa je odvisno, kaj mu bomo ponudili, da bo ustvarjal. In vemo, da fina motorika, ki je tudi tukaj potrebna, zelo dobro vpliva tudi na otroške možgane, na razvoj možganov, in tako naprej. Tako da smo veseli, da se toliko, bom rekel, vrtčevskih otrok, osnovnošolskih otrok odziva na te naše razstave in pripravlja pirhe za to. Velika noč je v pogorju krščanskih praznikov na najvišje mesto in Peter Pučnik o njej razmišlja takole. Mnogi se včasih sprašujejo, zakaj ni glavni krščanski praznik Božič, ker se je rodil Bog, Kristus v človeški podobi. Skrivnost pa je tem, da je velika noč praznik, ko je ta učlovečeni Bog pokazal, da je močnejši od vsakega zla. To pomeni, da veliki petek, ki je zaznamovan kot nekaj hudega, nekaj težkega, ki je sam Bog nekako umorjen, človeško gledano, Bog presega to človeško umorljivost, in s tem tudi vsem, ki smo ga povabili v življenje, vsem, ki smo krščeni, vsem, ki zaupamo v vstajenje, zagotovljeno tudi nam, da bomo nekoč ostali, da imamo večno življenje. Da teh nekaj let na zemlji, ki jih imamo, da to ni vse, ampak da je to samo en del našega življenja, ena pot, ki jo moramo prehoditi, da pridemo v to srečno večnost, tako upamo. No? Mi ljudje se težko predstavljamo to odrešenje, kaj bi to pomenilo. Zato mogoče je tudi premalo tega veselja v cerkvi. Rad ponazorim s prispodobo, če se ti nekaj zgodilo, kjer si izgubil vse premoženje, vse materialne stvari, vse, da si dobesedno ostal na cesti in da bi takrat nekdo prišel, pa bi ti dal roko na ramo, pa rekel, Peter, glej, bom jaz tole poskrbel, tole imaš možnost, pazi, da se ti ponovno ne zgodi bankrot v življenju, ti se trudi po svojih močeh, drugo bom pa jaz poskrbel. A vam odleže? Itak da, ne? Ampak to govorimo o materialnem svetu. Toliko globlje je pa ta duhovni svet, ne, ki pomeni ne samo teh nekaj let, ampak pomeni celo večnost,
da smo odkupljeni, če tako rečem. Nekdo je dal življenje za to, da bi nekako poplačal dolg naših napak, naše slabosti. Ljudje smo bitja v telesu, ki potrebujemo tudi te čist naravne stvari, pomeni za preživetje, zrak, hrano, potrebe sočloveka, odnosov, čustev in vsega tega. In Velika noč je tudi dan, praznik, in tudi priprava na Veliko noč je to obdobje, ko se pripravljamo na boljše medsebojne odnose, na veselje, pripravljamo se tudi na to razmišljanje, da je ljubezen, da je dobrota močnejša od vsakega zla. Menim, da to potolaži vsakega človeka, ki je še v taki stiski ali v vojni, kjerkoli, ali deležen kakršnega koli zla, je to za človeka neko upanje, zaupanje, da je dobrota, da je ljubezen, da je tisto, kar je dobro, kar je Božje, še vedno močnejše od zla. In zato imamo kristjani pravico se veseliti Velike noči. Tudi zelo človeško, tudi ob dobrem mezdi, tudi ob šunki, tudi ob potici, ob jajčkih, pirhih in podobno. Je to treba tudi za telo poskrbeti, da se tudi telo veseli. Blagoslov velikonočnih jedil naj bi v nas budil hvaležnost za Božje darove Velike noči, pri čemer imajo jedila svojo simboliko. Čist preprosto. Jajčka, pirhi, pomenijo ostali grob, pomeni lupina poči in iz njega gre novo življenje. Enako, kot bi skala je počila, kamen, ki je bil zavaljen, ko so pokopali Kristusa, se je odvalil in iz njega je prišlo novo življenje, pravi novo vstajenje vsakega človeka. Kot je Kristus vstal od mrtvih, tako bomo tudi mi vstali od mrtvih. Potem recimo hren, ki je noter, simbol žebljev in simbol te grenkobe oziroma trpkosti, ki jo mi tudi občutimo, ko hren jemo. Gre za to, da nekako podoživljamo tudi Jezusovo občutje ob vsem tem, kar je trpel. Meso, šunka, bičano meso, pretepeno meso, ki ga je Jezus, bom rekel, doživljal na svojem telesu. Kruh je tudi kot simbol življenja, potica kruha. Ne? Ob tem največjem prazniku pa je blagoslovitev v pravem pomenu še kaj več kot samo blagoslovitev jedi. Blagoslov je nekaj Božjega. In veliko ljudi srečuje tudi nevernih, ampak blagoslovu se nihče ne odreče. Vsak si želi blagoslov, ker blagoslov pomeni nekaj blagega, nekaj dobrega ti želim. In ali je to človeško gledano ali Božje gledano, je blagoslov tisti, ki človeka nekako pomirja in mu daje novo upanje, novo moč za naprej. In tega se dejansko nihče ne otepa, nihče brani. Tudi recimo velikonočnih jedil, tudi toliko ljudi, ki nimajo nič, tako bi rekel, tega duhovnega elementa v sebi. Jedila dajo pa radi blagosloviti, ker čutijo, da je to nekaj dobrega, nekaj božjega. Ne? Ali se post modernega človeka, ki je danes prežet s tehnologijo, hitenjem v vsakdanjem življenju, sploh še dotakne praznik Velike noči? Peter Pučnik. V tem času, gledajte, vsak praznik je tisti, ki nam omogoča, da bliže stopimo drug k drugemu. Kot za Božič, tako tudi za Veliko noč je pomembno, da smo skupaj, da si odpuščamo, da se sprejemamo takšne, kot smo, da si pomagamo, da če ne drugače vse takrat skupaj, pridemo skupaj, se poveselimo, tudi kaj nazdravimo, kaj skupaj pojemo in si damo neko človeško dimenzijo odnosov, po kateri tako hrepenimo. Ali bom rekel zelo tako, po katerih če dalje bolj hrepenimo, ker jih je če dalje manj. Ko je po Veliki noči Jezus prišel med apostole, so bili vsi prestrašeni. Ko pa je pokazal rane, pravi so se razveselili. Zakaj? Ker se Bog tudi pred človekom pokazal ranljivega, pomeni Bog, ki je sočuten, Bog, ki čuti, ki tudi trpi, ki mu ni vseeno za trpečega sočloveka. In gled, se mi zdi, da je prav to, ko si tudi drug pred drugim upamo biti ranljivi, ko si upamo tudi priznati svojo krhko, svojo nemoč, nekako pridemo še bliže skupaj.
In spoznavam, ko delam veliko z ljudmi, spoznavam, da so prav te točke, kjer smo ranjeni in kjer smo ranljivi. In če si dovolimo to, tam vstopamo drug v drugega. In je tukaj, bom rekel, prav področje naše krhkosti je lahko področje naših srečanj, naših pobližnjih srečanj, bolj osebnih srečanj, bolj intimnih. A ne? K čemu pa te, te prazniki tudi pripomorejo. No? Voščilo duhovnika Petra Pučnika o praznovanju Velike noči, da bomo bolj odprti do Božje govorice in predvsem drug do drugega, osvetljeni žarki velikonočnega jutra. Vsi, dragi gledalci, vam želim, da bi bil ta praznik Velike noči miren, srečen, zadovoljen, da bi vsak v sebi našel eno trohico tistega čistega, iskrenega veselja, ki vam bo pomagalo, da boste bolj kvalitetno živeli svoje življenje. Tega si tudi Bog želi. Kdo od nas pa ne?